pred parlamentarno preiskovalno komisijo o ugotavljanju zlorab v slovenskem bančnem sistemu je v spremstvu svojega odvetnika stopil ljubljanski župan Zoran Janković. Najprej bi rad v bistvu sploh zvedel, zakaj se danes tu. Namreč iz tega vabila, ki ste mi ga poslali, pravi, da sodeloval pri nadzoru slovenskega bančnega sistema in posredem neposredno vplivanju preko državnega lastništva sistemu v zvezi z dobijo podpisanih kreditov, novčnih garancij in podobno naprej. Zaslišanje je zaznamovala njegova skrajna aroganca. Zaradi nedopustnega vedenja mu je moral predsednik komisije Anže Logar izreči opomin. Na več točkah se mu je moralo celo oduzeti besedo. Bom odgovarjal na vprašanja tiste, kar si mogoče smela smiselna, sicer bom pa rekel ne. Vprašanje je napačno, napačen naslov, ne. No, zdaj govorite res treparije, no. Vi, gospod Logar, vi me hoče rekli, da sem jaz dubil kakšne bone baby centra. Vi na občini, vi na občini. Na to ne bom odgovarjal, ampak to bi vrat odgovoril, ne. Ne, ne, na tisto odgovoril. Na to vam odgovoril, jaz bom odgovarjal to, kar bom jaz hotel, ne bo se mi rekel, kaj vam odgovoril, ampak to bom povedal. Ne vem, kako pole veste, kaj sem jaz rekel. Jaz si se vene. A res? Kaj ptički? 18 milijonov je več kot 15 milijonov. Bravo. Drži. Matematika. Če me boste še enkrat prekinul, sem to pa šel. To pa zdaj povem, ne. Če se boš tako vnašal, bom izrekel opomin. Oh, jaz pa na drevo. Gospod Logar, dajte mi mir. To, kar so, ne, to, kar so banke... Gospod vam kar so, drugi opomin, bab, žalte, to me bolj žalte, žalte... Dajte mi mir, da končam odgovor, ne. Me ne morete prekinjati stalno, ja, ne vem. Normalno odgovarjate, se lahko... Supravičujem komisija, kaj pa ne rečem jaz na to, no. Normalno pogovarjamo, gospod župan. Sicer kaj dosti Janković ni povedal. Zgolj to, da ne ve, kako bi lahko sam kakorkoli vplival na delovanje bank, da gre pri zaslišanju zgolj za predvolilni politični cirkus, da je v Sloveniji podjetnik z največ nagradami in da je propadli projekt Stožice izjemno uspešen projekt, ki je sicer spravil podjetja v stečaj in davkoplačevalce stal milijone milijonov, vendar pa nam je dal stadion in tretjo najlepšo dvorano v Evropi. Vi še naprej trdite, da je uspešen projekt? Za Ljubljano izjemno uspešen. V tem poslu, ne, javno-zasebnem partnerstvu je mesto dobilo vse tisto, kar je hotelo. Razen dokončanja nekaterih parkirnih mest in enega izhoda. Mi imamo dvorano, ki je UEFA proglasila med tremi najlepšimi v Evropi, mi imamo stadion, imamo parkirna mesta, imamo uvoze in izvoze in imamo del parka narejena. Jaz sem župan mestne občine Ljubljana in skrbim za korist Ljubljančak, Ljubljančanov in to je moja prioritetna naloga. In moram povedati, da še enkrat, da mi je žal, da se šla v stečaj, ampak Ljubljana je svoje dobila. Še vedno so direktor z največjim nagradom v tej državi. Tudi gospod Sraka, tudi gospod Kordeš, tudi gospod... Ne, noben jih ima to. Še drug imajo nagrade. To, kot sem jih dobil, noben nima. To je še vedno statistika. Ti ste najboljši, torej. Ne, največ nagrad sem dobil. Ne vem, zakaj se pa dajo nagrade. Ampak, hvala lepa za to, docente. Vsakršno lastno odgovornost za propadli osebni projekt prek ljubljanske občine in za njegovo sanacijo na račun denarja davkoplačevalcev absolutno zanika. Gospodarska škoda, ki je nastala nam davkoplačevalcem in podizvajalcem pri projektu Stožice, je ogromna. Zdaj, cenej bi bilo zgraditi stadion in dvorano z davkoplačevalskim denarjem, pa še manj tragedij bi bilo. To je vaše natrcevanje. Nema kaj dodati. Nimate kaj dodati. Davkoplačevalci smo to plačali. Prašte tiste, ki je dal kredit, pa ga ni do konca kredita povedal izpolnil in tiste, ki je vzel kredit. Ne me sprašujete. Vaše krivde pri tem ni, pravite? Popolnoma nič. Popolnoma nič. Da so na račun stožiških kreditov predhodno odobrenih strani slovenskih bank, vodilni možje stožiškega projekta tedensko hodili na draga kosila in izlete, Janković komentira. No, vam lahko dam tudi predlog, ne, mogoče bi šli v prijedo na Čevapčiče, ne, tam je dober delni list. Če je bilo recimo v tem času iz sredstev namenskega kredita za Stožice 131 večerji ali pa kosil v letu in pol, zdaj, na kolikih ste bili? Tudi slučajno ne mislim razlagati. Ne, ne. Pa tudi slučajno ne treba. Ko si nedotakljivi prvorazrednež, si pač lahko dovoliš vse in vse, vedoč, da ti nihče nič ne more, zgolj na široka usta smeješ. Če obstajajo dokazi za tvoja kazniva dejanja, jih sodišče preprosto uniči, lahko lažeš, kradeš in spolno izkoriščaš, pa se ti ne zgodi nič.
In dokler bo Zoran Janković župan, se bo več kot očitno kraja denarja davkoplačevalcev in davkoplačevalk nadaljevala, odgovarjal pa ne bo nihče.